Spoštovane dame in gospodje, dobro večer. Spoštovani dr. Kuhar, dr. Božo Repe, dr. Peter Mikša, spoštovane sodelavke in sodelavci iz Oddelka za zgodovino Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Posebno zadovoljstvo je, da vas lahko pozdravim v današnji otvoritvi razstave, ki naj obogati zgodovinski spomin našega mesta. Podpora oboroženem odporu in nasprotovanju okupatorjev sta prisilila italijansko vojsko, da je naše mesto spremenilo v množičen zapor s tem, ko ga je obdala z obročami bodeče žice in od februarja do decembra 1942 zgradila tam kar 206 bunkerjev, ki so tam ostali seveda vse do konca vojne. Italijanska vojska je zamejitev Ljubljane razlagala kot varovalni manever. Čeprav že krhka opeča konstrukcija bunkerjev priča, da so bili zgrajeni bolj za ustrahovanje kot za obvarovanje prebivalstva pred napadi. Del te zgodovine sem v otroških letih podoživel, ko smo se podili po obrambnih jarkih in vdirali zapuščene vojaške objekte iz italijanske okupacije v bunkerje in zaklonišča. Še danes se živo spomnim tiste vznebeljive in krati strašljive izkušnje podoživljanja zatohli temnih prostorov, jih je sprejelo tisti značilni von po trohnovi, po vlagi in po razpadajoči opeki. Mladostno izkušnjo sem ugodil v 80-ih letih, ko smo dobili natečaj za ureditev poti, spominov in tovarištva, ne bilo treba pregledati arhive, narisati zemljevide razmejitev, postaviti obeležje prve postavitve žice, zarisati načrte za obnovo preostalih ruševin stražarnic in bunkerjev, obeležiti nekdanje prehode preko žice, postaviti table in kaži pot. To je bilo svoje vrstno podoživljanje zgodovine. Tako. Strokovnjaško. Zgodovini žice sem se spet vrnil, ko smo pred letom znova postavili spominske jambore na njihove temelje. Verjetno se mi zdi prav zaradi stalnega vračanja k žici, da stava vaših raziskovanj zgodovine za vidno Ljubljane tako blizu. Sproža pa tudi vrsto zamisli, kako bi še ta del zgodovine vključili v vključevanje proti spomine in dolače. Pot je namreč največji in edinstven zgodovinski spomenik v mestu, ki je tudi najmočnejša prvina njegove identitete, prepoznavnosti in pripadnosti. Vse so ga Ljubljančani v 70-ih in 80-ih letih večinoma sami zgradili in to s prostovoljnim delom. Nekdanja neprehodna meja, mestna pičnica, je z leti postala enkraten družben prostor, skupna, vsem dostopna dobrina, za katero skrbimo tako mesto kot zavodi, društva in posamezniki. Zgodovino zamejitev Ljubljane lahko primerjamo samo zgodovino Berlina. Mesta, razdeljenega zidom, ki je bil razmejitev med dvema deloma mestoma, med dvema državama in med dvema svetovnima blokoma. Ljubljana je bila podobno kot Berlin, med drugo svetovno vojno prav tako dvakrat zamejena. Enkrat z okupacijsko mejo med nemškim tretjim rajhom in kraljevino Italijo, nato pa še enkrat z obrambno mejo med mestom in predmestom. Mestna skupnost je tako preživljala okupacijo v dvojnem obroču, dvakrat zastražena in dvakrat zastražena. Najprej z bodečo žico in bunkerji okoli mesta in nato še z visokimi stražarskimi stolpi in zastraženimi mejnimi prehodi med državami. Danes se nam zdi skoraj neverjetno, da je bilo mesto obdano z bodečo žico opremljeno z elektriko, z žarometi in stolpi kot pravo koncentracijsko taborišče. Navznoter in navzven utrjena obramba linija. Pa vendar še tako zastražen obroč ni mogel zaustaviti ilegalnega prehajanja ljudi in blaga, aktivistov, partizanov, ranjencev, tihotapcev, tudi tihotapcev seveda, in to v obe smeri. Zato je, tako kot v Ljubljani, žica tudi v Berlinu zid, največji zgodovinski spomenik preseganja meja, poguma in iznajdljivosti v želji po svobodi. Poštovane kolegice in kolegi, profesori in raziskovalci, o zgodovini mesta je potrebno čim več govoriti, da je bolj lahko čim več ljudi zavestilo.
potem bo lažje živela in preživela kot duhovni prostor skupnega spomina. Naj bom ob te priliki čestitam za opravljeno delo in za postavitev zanimive razstave. Obenem pa se vam zahvaljujem za vse, kar ste in kar boste še naredili, da se ohranijo pričevanja tistih časov postavljena žičih ovir, ki so dan danes tudi postale del naše sodobnosti, žal. In to potem, ko smo že mislili, da smo se enkrat za vse le iznebili vsaj fizičnih meja med državami in nazora. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова